Lejte. Kristjan, se ne vem, če lahko pokažem vse, ampak ok, Kristjan je pozitivno. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Dogaja, ludiki, ja, danes je še jutro, kuk je ura vzale, a ja, no ni že jutro, 8:30 je že ura, dobro, počasi meni to teče cajt, ka pa dela Kiki, Kiki dela zale kavico, da se Sanja zrihta, oziroma dela pralne stroje in tak dalje, Kiki se bo odločil, da nare eno kavico, pa da bom skup malo popila, pol umirim. Ja, da vam nekaj povem še zale vmes, preko začnemo video, toti video je sponzoriran strani Matchmasters, moram vam pa povedati, da tota igraca je svetovna, odkasnijo začel špilat prek telefona, samo to še špilam, pa nič druga. Tako da ljudje, ki spodaj v opisu je link do igrce, klikni, si jo inštaliraj, pa gremo špilati skupaj. Po sodelovanju z Matchmastersom se odloči, da bomo podarili mojim gledalcom iPhone 12. Torej, če ti imaš iPhone 12, idi klikni link spodaj, inštaliraj si igrco, pa gremo tekmovati. Najboljši gledalec v turnamenti dobi iPhone 12 in bo v najnem naslednjem videu, v enem od naslednjih najnih prihajajočih videih. Vsak lahko tekmuje, vsi imate telefone, vsi gledate zdaj toti video, klikni, downloadaj, pa gremo špilati. Pa dobiš od Kikija pa od Matchmastersov iPhone 12. Aaaa, svetovno ludeki! Vem ti šmeni že kava, ful vre, čakaj vam, vam pokažem, kaj se tota igrca špila. Evo tole, Sanče leži nabija tota igrca, kot zmešana. Kdo zmaga turnament, dobi iPhone 12 od Kikija. Zdaj pa gremo, downloadaj si pa gremo tekmovat. Če lahko skup tekmujemo tudi, hajde gremo špilat. Zdaj pa te nadaljujemo z vlogom. Šibamo v avto, pa se spet furat v kulnkul, ker še rabimo ogromno stvari nakupiti za morje. In Sančula gre še zdaj na nohte, ki ne more imeti nohte, ki je zrihtane, ker še v soboto gremo na birmo moje sestrični, tak da morajo sapunce zrihtati, se vete kak sapunce, ne? Tak pač je. Toti avtek si pa vard domupala. Kaj si ti, Anor? Loj, kak ma zadajlan ga. Kaj si vozil? Niki tam je vart nedo, ob cisti, pa je rekel, tudi ga pa jaz mar med domo. Ga je vzel pa pjela domo. Našo Sančelo smo zdaj odložili pri nohtarci, da ji nohtere uredi tako more. Jaz pa tudi moje bad boyse, moje otročeke, pelam zamenjati. To so v bistvu gume, da v takeri mesto, kaj je, kaj je notri, kakega froca, kakega Liama pa Lukasa notri v rečki, pelam zamejati. Gume pelamo zamejati, koji ste videli v prejšnjem vlogi. Malo je bila ena guma poškodovana, malo nesrečo smo imeli, ampak to se bo vse porihtalo. Zdaj pa samo zamejamo gume, zrihtamo, da lahko gremo varno na morje v nedeljo. Bugemo mojemu avti, kako ale takve dol visijo. Se z ulicu mi ga, lejte, brez kulejs je. Koči, no jaz samo plješem, lejda. Jeee, avtek je končil na novo obut. Moja draga je tudi na novo obuta. Je dala boljše nohte, ki je gor lepše, kak ima lepe ocente od 1 do 10. Tak sem lepa ocente od 1 do 10. Pa, kipeme pika šop, vzami si svojo majčko, za otroke imamo tudi. Lej, kaj pa ti? Kaj pa ti, Vandek? Kaj pa ti, Vandek? Ti pa papaš zdaj, ne zdaj mamice. Ja, ti jo enega ljubčka. Enega ljubčka. Ki boš postavil avto? Ja. Daj ga postavi tam zdaj atjo ga. Tam. Pripeli ga. Evo pa bomo umijali. Ati bo svojega Audija, prav Liam pa svojega. Pa bomo umijali, da bomo umijali za morje pa rajti, jel? Kaj peli, peli? Super, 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 lajko je glih za glih sluskal se. Odlično, tu neki postavi, tu neki postavi. Tak, zdaj ga pa idi mijat. Ti kar mijaj, pa bomo mijali, vredi. Pokaži, kak mijaš. O, tak lučke boš ti mijal. Jel? Ja, ja. Super, priden fantek. Tak, prvo Atjove filne operama. Evo, zdaj še pa Liamove. Lej, kak so čiste, Liam. Si videl to? A še Liam bo? Na, peri. Stisni, stisni. Wow, super. Več pa ne nas ima, veš? Ker to je električni avto. Kaj pa ti zdaj morma Sančala narediti? Spakirati, morma čisto vse cote notri v... Lej, Sanja, že nosi. Že polna. Podeča omara. Podeča omara, že cote nosimo, pakiramo notri v one kovčke. Ker jutri je sobota,
zala danes verjetno že tak sobota, ko gledate vi tote video. Mi šibamo pol jutri v soboto na Birmo v Novo Gorico, čist na drugi stran Slovenije. Moramo danes imeti vse spakirano, vse pa rajt, ker pol ko iz Nove Gorice prijemo iz Birme, bo trajalo to, bomo zvečer šele prišli, soboto zvečer in bomo mi vse to dala lepo v avto. Gremo spat, pa zjutraj na morje, in kar dalje snemamo, pa se kar dalje že gledamo, bo svetovno. Zdaj pa hitro pakirat, ne? Kaj je nuja, ko greš na dopust? Kiki Family kratka majca. Kiki Family bi ga šel pozemi si svojo. Mija smo na poti do najne usode nosnic, ker bojo raztegene na... Zdaj greva se, testirat. Sanja se sploh ni bila. Vi ste že gledali, kak je že bil Kiki dvakrat testiran. Na testiraj gremo, ne, ko gremo na morje in je treba imeti test nared. 24 ur vela, tako da danes bo velalo... 48 ur vela, ok. Tako da do nedelje zjutraj bo velalo, tako da superca. Odlično, smo si mi to zmenili, zdaj pa te gremo prevartati na usnice. Takle, ljudi, mi smo cela uničena, kak bi tega rekel, 2 uri smo stala v vrsti, 2 uri. Evo, sam če šla še samo vzela po tablete nama kupit, ker rabima za morje tabletke, če bo koga kakva glava bolila, ali pa kaj takega. Tak da ja, Sančo, povej tvoja, to je bila tvoja prva izkušnja posilstva v nos. Ja, ni bilo hudo. Posilstvo, ne. Lahko že kdaj. Ni bilo prijetno, ampak ja, čakat ni bilo prijetno. Dvej, si so zakaj, to smo že navojeni. Čakanje je bilo katastrofalno. Zdaj pa gremo te domov po tamale, pa gremo še malo na obisk. Drugi dedeku pa babici, pa po tote izvide. Da bomo lahko šli čez mejo, da bomo imeli dokaz, da nismo na koronavirusani. Ludiki, dobili smo rezultate. Aleluja, danes smo čakali na tote rezultate, mislim, da je ne 3-4 ure, 100%. Ja, Lijamček je tudi tu. Lukas, tu je tu. Smo čakali na rezultate, ne? Ampak mi smo danes čakali tu na parkirplaci. Smo se odpeljali, pa smo prišli nazaj dvakrat. In ja, danes je bila taka gužva za znoreč. Še toti deloci so tu rekli, da je ful velika gužva. Lejte, Kristjan. Se ne vem, če lahko pokažem vse. Ampak ok, Kristjan je pozitivno negativen. Se ne, obada smo negativna. Gremo mi na morje v nedeljo. Reči Liam. Tak pa smo domov prišli. Ludeki, nam se mudi. Moramo iti hitro zelen. Spakirat se. Se pripravljamo počasi, da gremo na morje. Jaz se vam zahvaljujem, da ste gledali do sem. Tako, če še nisi subskrajban, naroči se. Subskrajb tu nekaj spodaj piše. Klikni zvončka obvezno, da si obveščen. Naslednjič, ko objavimo spet novi video. Tako da, vidimo se kar kmalo. Takrat bomo že pa na morji. Yes! Vidimo se, ludeki, uživajte. Ajde, čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all